Rezultat je odličen, ampak tudi skozi celotno tekmo so vsi odigrali na zelo visokem nivoju in sploh tudi potem v drugem polčasu mislim, da skrili žogo nasprotniku in mislim, da bi zasluženo prišli do zmage. Bil sem pač na pravem mestu, dobra podaja in sem zelo zadovoljen, ampak normalno je pa, da nas čaka še povratna tekma in tako da moramo ostati pač na tleh in delati enako naprej. Bili smo boljši skozi 90 minut, dobili smo nesrečen gol, vendar smo se vrnili močno, hrabro in na krilih navijačev zasluženo slavili. Hvala Bogu, da ga je Eti dao 90 minuti in gremo z optimizmom v Glasgow. Svako napako nam kaznuje, mi se vedno moramo mučiti, noben gol nam nismo dali na lahko, vendar tako je to, velika ekipa, vemo kaj pomeni Glasgow v Evropi. Vendar nič ne de, borimo se, dajemo se sebe in nagradilo nas je v 90. minuti. Za nami je odlična tekma. Jasno je, da smo skupaj z navijači zelo zadovoljni te zmage. Želeli smo tekmo zmagati, želeli smo odigrati dobro tekmo. Jaz na tej tekmi vidim veliko pozitivnega. Je pa popolnoma res, da nas čaka trdo delo in da mi še s to zmago nismo napredovali. Je pa nekaj bi rad poudaril, da smo zmagali Rangersa danes in da je to klub, kateri je pred 3 leti igral v finalu evropskega tekmovanja in neko tako razočaranje, neko žalost, ne vidim razloga, da bi bilo. Mislim, da smo lahko zadovoljni s predstavo, smo zmagali velik tim in smo na to ponosni.